Spoštovane novinarke, novinari, predstavniki medijev, lepo pozdravljeni na naši prvi letošnji tiskovni konferenci. Že tradicionalno se takole na začetku leta družimo z namenom, da predstavimo prometno varnost v preteklem letu in pa seveda ključne poudarke in cilje za naslednje leto. Še prej pa vas vabim k ogledu enega kratkega videa, s katerim želimo z mojimi sodelavci predstaviti naše delo. Prosim. Naše delo je odgovorno, zahtevno in nikoli končano. V letu 2018 smo na 20 lokacijah izvedli 47.200 praktičnih vozniških izpitov in 51.730 teoretičnih vozniških izpitov ter organizirali več kot 60 izobraževanj in dodatnih usposabljanj za več kot 1000 zaposlenih iz šol vožnje in pooblaščenih organizacij. Izvedli smo 136 strokovnih nadzorov v šolah vožnje in pooblaščenih organizacijah, 75 nadzorov pooblaščenih strokovnih organizacij in tehničnih služb ter 79 nadzorov nad izvajalci tehničnih pregledov in registracije vozil. Raziskali smo 25 prometnih nesreč in na podlagi zbranih ugotovitev predlagali zakonodajne spremembe. Za nami je 10 nacionalnih preventivnih akcij in 149 preventivnih dogodkov. Razdelili smo tudi preko 40.000 odsevnih trkov, 8.000 kresničk in 500 kolesarskih čelad. Vsebinsko smo podprli in usmerjali delo 211 občinskih svetov za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Občinam pa smo razdelili tudi 24 prikazovalnikov hitrosti. Organizirali smo 33 delavnic za starejše voznike in finančno podprli 30 projektov nevladnih organizacij. Na naših preventivno-izobraževalnih delavnicah za mlade je sodelovalo več kot 3000 dijakov. V projekt Pasavček, ki je namenjen najmlajšim udeležencem, pa se je vključilo več kot 16.000 otrok. V okviru rehabilitacijskih programov smo izvedli 440 edukacijskih delavnic z več kot 4.800 udeleženci in 75 psihosocialnih delavnic 700 udeleženci. Varnost na cestah je rezultat skupnega dela, predvsem pa se začne pri vsakemu od nas. Stopimo skupaj in naredimo še bolj odločne korake v smeri večje prometne varnosti. Hvala. Tako že lani smo poročali o vidnem izboljšanju prometne varnosti. Po podatkih in statistiki je bilo lansko leto leto 2017 najbolj uspešno in veseli me, da je leto 2018, se pravi lansko leto, še bolj uspešno, se pravi, da se ta trend nadaljuje. In v lanskem letu je na naših cestah umrlo 92 ljudi, se pravi, govorimo o 92 smrtnih žrtev, 12 manj kot v letu 2017 in je po teh podatkih seveda najbolj uspešno, odkar merimo in primerjamo, se pravi, zadnjih 64 let. Zagotovo je to odraz intenzivnega dela in pa predvsem skupnih prizadevanj za izboljšanje varnosti na naših cestah in pa pokazatelj, da smo na pravi poti. Vendar pa izboljšanje prometne varnosti nikakor ne moremo imati, da je samoumevno. Zavedati se je potrebno, da se lahko trend hitro obrne, da številke lahko zanihajo. Po eni strani smo seveda res lahko veseli, da smo na pravi poti, da se številke zmanjšujejo, po drugi strani pa nas čaka še veliko dela in ne moremo mimo tega, sploh ko pomislimo na vse te ljudi, ki so lansko leto, nekateri pa že letos izgubili življenje na naših cestah, njihove družine, bratje, sestre. In se pravi, ko pomislimo na to, me kot direktor in tudi kot človek, seveda boli. To pomeni, da nas čaka še veliko dela in resnično bomo zadovoljni lahko takrat, ko bomo enkrat ob koncu leta tukaj sedeli in ne bomo več poročali o smrtnih žrtvah. Zdaj bi pa povedal na koncu tudi to, da ne govorimo samo o statistiki, seveda govorimo tudi o ljudeh, govorimo o tragičnih zgodbah, da bo teh čim manj in kako bo teh čim manj bomo probali povedati v nadaljevanju. Zdaj bi pa besedo predal gospodu Kapunu, predstavniku policije, da malo bolj podrobno predstavi podatke lanskega leta. Pozdravljeni. Statističnih podatkom, kljub temu, da so suhoparni, se pač v takem primeru ne da izogniti. In to trditev ali pa nekak izjavo, da se je stanje
varnosti cestnega prometa v letu 2018 nekoliko izboljšalo. Bi rad nekako pokazal tudi z temi statističnimi podatki. Policisti so v letu 2018 obravnavali 18 tisoč prometnih nesreč. In kot ste slišali, smo se na področju oziroma glede vzroka ali pa posledic, oziroma posledice smrt prebita ta meja, ki je 100 smrtnih žrtev v enem letu in kaj takega si leta 95, ko je bilo še čez 500 smrtnih žrtev v naših cestah, seveda nismo predstavljali. Zdaj pa vidimo, da se z skupnimi močmi da premikati tudi take cilje, ki so se zdeli včasih nemogoče. Tudi hudo telesno poškodovanih je slabih 10% manj, 798 jih je bilo v lanskem letu in pa poškodovanih je slabih, to se pravi brez telesne poškodbe je slabih 5% manj. Kar se tiče razreza teh smrtnih prometnih nesreč, vedno imamo dve večji skupini umrlih v prometnih nesrečah, to so tisti, ki so vezani na osebno vozilo, to so vozniki osebnih avtomobilov in potniki, prvih je 33, drugih je 12 skupaj, torej 45. Zanimivo je, da od teh 45, 15 še vedno ni bilo privezanih v prometnih nesrečah in da so glavni vzrok za te smrtne prometne nesreče še vedno hitrost. Kar se tiče druge večje skupine, so ti šibkejši udeleženci v cestnem prometu, kot so kolesarji, ki jih je 8, pešcev 13 in voznikov motornih koles 16. Značilnost pri teh je mogoče, da še vedno recimo pri kolesarjih, da je od 8 kolesarjev 6, ki jih je umrlo v prometnih nesrečah, ni uporabljalo varnostne čelade, da je 8 voznikov motornih koles umrlo zaradi neprilagojene hitrosti, 2 zaradi nepravilnega prehitevanja, 2 zaradi strani in smeri vožnje, ostali pa zaradi napak drugih udeležencev cestnega prometa. Največ prometnih nesreč s smrtnim izidom se zgodi ob sobotah, tudi torek je visoko na tej lestvici in pa petek. Kar se časovnice tiče, je največ prometnih nesreč med 16 in 23 uro, to se pravi po službi. In pa vzroki, kot sem že povedal, za najhujše še vedno hitrost. Največ prometnih nesreč je pa zgodi zaradi nepravilnega premika z vozilom, vendar tu gre za manjše posledice. Izpostavil bi radše vožnjo pod vplivom alkohola. Tukaj je nekako zaznati vidno izboljšanje, se je v letošnjem letu umrlo 22 udeležencev cestnega prometa v prometnih nesrečah, ki so povezane z vožnjo pod vplivom alkohola. Prejšnja leta smo vedno poročali nekako o tretjini vseh smrtnih žrtev, da je bila tretjina vedno pod vplivom alkohola, zdaj je to v bistvu vsaj nekje 10 manj, vendar še kljub temu je stopnja alkoholiziranosti vedno zelo visoka, 1,43. Na koncu bi rad še poudaril nekako ukrepe policije. Izvedli smo slabih 300 tisoč represivnih ukrepov, seveda poleg vseh ostalih. Pri tem pa smo nekako sledili najpogostejšim vzrokom in 92 tisoč udeležencev cestnega prometa kaznovali zaradi prekoračitev hitrosti, 12 tisoč zaradi vožnje pod vplivom alkohola. Potem pa zanimiv podatek, da smo mi ugotovili 34 tisoč voznikov neprivezanih, kar se mi zdi zelo velika številka, glede na to, da imamo vsi skupaj občutek, da ljudje varnostni pas uporabljajo. Kar se tiče uporabe telefona, pa smo zaznali 22 tisoč kršitev.
Tako da to so ti neki glavni podatki, ki nekako zaznamujejo to varnost cestnega prometa v preteklem letu in pa seveda tudi delo policije na tem področju. Hvala. Hvala za te podatke, gospod Kapun. Morda, ko govorimo o teh vzrokih in skupinah, bi tudi sam dodal, da se včasih mogoče ljudje premalo zavedo, da tudi vpliv zdravila ali drugih psihoaktivnih snovi vpliva na vožnjo. To se velikokrat nam je pokazalo tudi na avtocesti pri nasprotni vožnji. Ko govorimo o avtocesti nasprotni vožnji, je velikokrat to bila tudi kombinacija zaradi zdravstvenih razlogov, demence, tako da nas po mojem mnenju veliko dela čaka v naslednjih letih tudi pri starejših in pa prav tako, kot je gospod Kapun na koncu povedal, pri mobilnih telefonih. Mobilni telefoni, res, da jih ne merimo skozi statistiko, vendar opažamo in vse bolj jasno nam je, da so vedno večji motilec in so tudi del tega, da nastanejo hude prometne nesreče. Tako kot uvodoma rečeno, nekaj smo povedali za nazaj o podatkih, statistiki, še bolj pomembno pa seveda je, kaj se bo dogajalo naprej, kako bomo sledili nacionalnemu programu in sledili temu cilju, da zmanjšujemo število nesreč, poškodovanih in smrtnih žrtev iz leta v leto. Rad bi povedal, da smo na Agenciji za varnost prometa, ki vodimo medresorsko delovno skupino, na tej medresorski delovni skupini že sprejeli obdobni načrt za leti 2019 in 2020, smo tudi ga poslali v nadaljno proceduro. In to, kar se bo izvajalo v naslednjih letih, bo pravzaprav imelo še vse učinek v tem nacionalnem programu, ki smo si ga zastavili 2013 do 2022. Se pravzaprav stvari imajo, ko jih začneš delati, imajo pa z nekim zamikom posledice. Ne? In to pomeni, da smo dolžni vsi skupaj resno pristopiti in opraviti vse naloge, ki so nam zadane, ni več prelagan v naslednja leta. So zapisane v obdobnem načrtu, nekaj jih imate tudi v gradivu, katerega danes dobite ob koncu te tiskovne konference. Jaz bi pa poudaril tri in to je, da prvič, da na področju cestne infrastrukture moramo biti bolj ambiciozni, se pravi, da poleg novogradenj in obnov, da se agencija zavzema tudi za razširitev presoj cestne infrastrukture ne samo na avtocestah, ampak tudi na ostale državne ceste. Drugič, je treba poenostaviti prekrškovne postopke. Z enostavnejšimi in hitrejšimi postopki lahko policija obdela več prekrškarjev. Ne nazadnje ste mediji zdaj tedni pisali, kako iz Italije dobimo na nekem listku, jasno je, da smo kršili in da je treba plačati. Pri nas so pa postopki precej oteženi. In če ne moremo obdelati prekrškarjev, se pravi učinek nadzora manjši. Zato je to ena od nujnih stvari v tem letu. In tretjič, ukrepili bomo preventivne aktivnosti, kot povedano, s poudarkom na starejših in mobilnih telefonih. Tako, nekako uvodoma z najne strani, zdaj pa izvolite, če so kakšne vprašanja. Jaz sem tri. Če bi prvo, mogoče, zakaj mislite, da taka dobra statistika lansko letna, kljub temu pa letošnja 5 smrtnih žrtev lani nobene, mogoče komentar na to, in lahko po vzrok najdemo, mogoče na vremenske razmere, karkoli. Pa še to me zanima, ne pravilni premik, v to uvrščate policisti mogoče tudi lahko telefon, uporaba telefona, ker ni točno določeno, kaj je nepravilni premik. Ja, v ta del, katerega lahko jaz odgovorim, je seveda to, da, tako kot sem uvodoma povedal, zagotovo se poznajo intenzivno delo vseh nas in pa sodelovanje. Seveda se to odraža tudi na izboljšanje prometne varnosti. In to je, če pogledamo zadnjih 5-6 let, kaj piše v nacionalnem programu, kaj je dejansko stanje, praktično sledimo tej številki, če pogledamo vseh 5 ali 6 zadnjih let. In zato jaz ves čas govorim, da smo na pravi poti. Seveda je pa tako, da statistike in tega ne moremo gledati iz tedna v teden. Jaz bi se vprašal, ne vem, če bi te dva nesrečna fanta umrla 20 minut kasnej, pa bi se to pisalo v letošnje novo leto, a bi potem lahko rekli, da smo lansko leto še bolj uspešni. Ne, a ne. Se pravi, tisto, kar je ključno in za kar strmi agencija, je to, da pridemo do vizije nič, da jo zničimo, se pravi, da ni nič smrtnih žrtev. Seveda pa je to treba gledati na daljše obdobje in pa iz vseh teh nesreč se kaj naučiti. Zato tudi agencija dela raziskave prometnih nesreč, na podlagi katerih ugotovi, kaj je pravzaprav vzrok
in temu lažje sledijo ukrepi. Seveda pa že včasih pride kakšen mesec in to je že vsako leto eden, ker je ta faktor nepredvidljivosti pač tako močan. Ta drugi del je pa verjetno gospod tako. Kar se tiče prvega vprašanja, bi poudaril predvsem to. Ne? V Sloveniji je sprejeta nacionalni program varnosti cestnega prometa, ki seveda mnogo deležnikov zavezuje, da izvajajo aktivnosti na tem področju. In ker je promet taka živa materija in se vedno spreminja, je sigurno neko izboljšanje v letu 2018 posledica teh sistemskega pristopa in vseh načrtovanih aktivnosti. V cestnem prometu ne moramo delati nekih kampanjskih ukrepov, da bi potem nekako na dolgi rok bilo izboljšanje, zato delujemo naprej. In ta januar, ko se je začel s temi petimi prometnimi nesrečami, je pač vzrok tale nepredvidljivost prometne varnosti. Jaz lahko rečem samo to, da je v teh prometnih nesrečah kar nekaj vinjenih voznikov, kar nekaj mladošniške objesnosti, hitrosti in mogoče ena pa še taka bolj nekih spletnih okoliščin, ki so pripeljale do tega. Ampak v vsakem letu so meseci, recimo v lanskem letu je bil mesec september, ki je bil kljub vsem naporom, ki so septembra vloženi v prometno varnost, v bistvu najslabši. Tako da taki meseci bodo, ampak z tem sistemskim pristopom si želimo, da bi jih bilo čim manj oziroma da jih nekoč sploh ne bi bilo. Kar se tiče premika z vozilom, gre za določbo v zakonu o pravilih cestnega prometa, ker voznik vsak premik za svojim vozilom mora prvo nakazati za smernim kazalcem, hkrati pa se mora potem še preden pa to naredi, prepričati, če to lahko varnost stori za druge udeležence v prometu. To je nepravilni premik, če narediš drugače in s tem nekoga ogrožiš, izsiliš ali karkoli drugega. Je pa možno, da so v teh premikih kdaj tudi taki vzroki zaradi uporabe telefona, ker seveda voznik, ki uporablja neka tehnična sredstva, ki motijo njegovo zaznavanje in obvladanje vozila, vplivajo tudi na manjšo pozornost, ki pri takem premiku lahko pomeni to, da nekoga spregledamo in povzročimo prometno nesrečo. Še kakšno vprašanje? Ne zasledim, da je bilo zelo pri prometni nesreči vzrok tudi slabo cestišče, ali slabo vzdrževano cestišče, ali slabo postavljena prometna signalizacija, potem slabo osvetljene smerokaze. Recimo ravno včeraj, recimo ko sem se pel po ljubljanski obvoznici, malo proti večeru, malo meglice, praktično skoraj ne vidiš, tudi če so velike table, kdaj je treba zapeljati na izvoz. Bi mogel vključiti dolge luči, če bi hotel videti. Ne? Ja, zdaj, kar se agencije tiče, seveda se mi zavedamo, da prometne nesreče nastanejo v trikotniku človek, vozilo, cesta. Ne? In zato se ukvarjamo tudi z vsemi temi dejavniki. In če govorimo o cesti kot prometni infrastrukturi, smo ravno zaradi tega, ker smo želeli ugotoviti, kolikokrat je to vzrok. Ne? In pa zakaj je to vzrok, smo že pred leti začeli z raziskavam prometnih nesreč, kjer smo vključili presojevalce. In tudi ti presojevalci prometne infrastrukture so pod okriljem agencije, ravno s tem, da se izboljša prometna infrastruktura. In seveda je pa tako, mogoče bo v samih konkretnih primerih gospod Kapun več povedal, ampak to, kar smo mi ugotovili, ne, da sama infrastruktura pa cesta sama po sebi ni toliko krat vzrok, kot pa bi lahko bile posledice bolj blage, ne, če se razumemo. Se pravi, če pa bi bila infrastruktura boljša, bolj drugačna, bi pa lahko posledice bile manj usodne. In seveda zaradi tega te ugotovitve naše niso ostale v predalu, ampak v sodelovanju z upravljavci cest se smo marsikatero točko in odsek tudi že izboljšali. Gospod Kapun, kaj za to dati? Ja, dejstvo je, da pri vsaki prometni nesreči pri ogledu kraja prometne nesreče ugotavljamo ta dejstva, zbiramo dokaze
ki so vedno usmerjeni tudi v infrastrukturo, koliko je ta pripomogla, mora biti pripomogla k nastanku neke prometne nesreče. Tako da je kar nekaj prometnih nesreč, ki so bile, se zgodile zaradi infrastrukture, ampak ker je pač procent manjši, tega seveda tle nisem zdaj izpostavljal. Recimo en sveži primer je nekje Stara Vrhnika, zdajle par dni nazaj, ko je bilo na cestišču nek madež, se preiskuje, kaj je ta madež bil, kdo ga je povzročil, ali so vzdrževalci ceste storili vse, da bi mogoče lahko ta madež odstranili, preko je prišlo do prometne nesreče. Seveda je pa to dokazovanje vzroka zaradi infrastrukture ali zaradi slabo spluženega cestišča ali zaradi česa drugega nekoliko bolj kompleksnejše in je tega trenutno manj, ker se mislim, je tega manj. Vsekakor pa v primeru, da je na cesti luknja in nekdo, bi rekel, dobesedno pade v to luknjo ali se omakne zaradi nje, pa povzroči prometno nesrečo, v takem primeru seveda odgovornost na strani vzdrževalca. Tudi če opazimo, da pregledna služba ni izvajala tako, kot je po njihovih protokolih nadzora nad ceste in je zaradi tega prišlo do prometne nesreče, se ukrepa tudi zoper vzdrževalca te konkretne infrastrukture. Tako da te aktivnosti vsekakor potekajo. Samo jih je manj, ko bi mogoče vsi ostali mogoče predstavljate, da bi bilo fajn, da bi bilo pa za vse kriva infrastruktura. Če je megla, še to ne pomeni, da je za kriv vzdrževalc, ker mi imamo v Sloveniji najhujše standarde v Evropski uniji za snovi, s katerimi morajo biti prevlečeni prometni znaki in vem, da so imeli ljudje, ki nabavljajo to opremo, velike težave, da so to sploh dobili, ne, ker smo mi seveda postavili zelo visoke standarde. Tako da, ko je megla, se pač moramo pričakovati, da se kakšen znak tudi ne bo videl. Še kakšno vprašanje? Prej ste omenili te glavne tri usmeritve za naprej. Ste izpostavili tudi to področje cestne infrastrukture, da moramo biti bolj ambiciozni. Lahko kaj reči o tem, kaj bi po vašem mnenju, kaj se boste usmerili, kaj bi bilo treba? Ja, zdaj, govoril sem, da poleg obnov in novogradenj, kar je seveda stvar upravljalca infrastrukture, in v tem delu sem kot direktor agencije zadovoljen, da se v zadnjih letih povečala so sredstva za to in tako kot stojijo proračuni, se ne bodo zmanjševala. To se mi zdi zelo pomembno in tudi prav. Kar se tiče pa agencije, pa mislimo, da moramo biti bolj ambiciozni v tem, da ne naredimo samo to, kar nam neka direktiva nalaga, ampak več od tega. In kot primer sem povedal tudi razširitev presoje varnosti cest. Zelo pomembno je, da so urejene ceste tudi po teh standardih. Ne? In direktiva nam res nalaga, da mora biti to na avtocestnem križu. Vendar prav je in vse aktivnosti agencije z vsemi deležniki gre v tej smeri, da se to razširi tudi vsaj na te regionalne, povezovalne in usporedno ceste. Ker ko je recimo nek zastoj na avtocesti, se gre ta vozila potem, ta tranzit delal preko regionalnih cest in tudi ta mora imeti nek višji standard v tem smislu. Seveda tudi sodelujemo z občinami, z raznimi predlogi v nizkocenovnih ukrepih. Veste, včasih je treba samo nek otoček sred ceste narediti, pa se hitro zniža neko robno črto ali neke prečne črte, košta neki kil barve, ampak učinkuje pa. Ja? Ste omenili, da je bilo lansko leto sicer majhen prometni nesreč, ki je bil vzrok alkohol, vendar pa da vozniki, ki so bili ustavljeni, so bili v bistvu poprečno zlovinjeni. Bistvo vprašanje za oba, kaj torej še v tej smeri več narediti? To je stvar, ki se nam kaže vedno, vedno bolj in se potrjuje, da je vseeno, bom rekel, se izboljšuje stanje z alkoholom pri voznikih in na cesti. Ta ozaveščenost je vedno boljša. Verjetno tudi zaradi preventive, tudi prepričanje ljudi, tudi nadzora in vsega drugega. Ampak to, kar nas pa skrbi, pa tisti, ki so, se pa ta alkoholiziranost više iz leta v leta, še nekaj več. Vi se spomnite, da smo mi pred meseci predstavili raziskavo, eno resno raziskavo, kjer smo ugotovili, da ljudje,
kateri so udeleženi pri drugi in tretji prometni nesreči, vsakič je pri njim pokazalo več alkohola. In to je pa tisto, kar jaz kot direktor agencije vedno potrdim, da je pa to nek družbeni problem v Sloveniji in da bo treba različne ukrepe, tudi socialne, tudi zdravstvene. A ne, in na tem področju nas poleg preventive čaka še več dela, kako tiste resnično nevarne, ker veste, ko nekdo zjutraj vstane in more nekaj spiti, da se neha trest, takih mu ne more z sporočilom povedati ne iti na cesto. Tega se je treba lotiti druge. Žal se pa obnaša tudi v prometu. Ja, tisto, kar sem rekel, stopnja vidnjenosti je pri prometnih nesrečah. A ne? Pri tistih, ko jih mi ustavimo, pa samo nadziramo, pa izločimo iz prometa, pri tistih je nekoliko nižja stopnja alkoholiranosti. Ampak vendarle, ne? Pijan voznik vemo, da je nedopustno, da je v prometu in ta zavez v Sloveniji gre zelo počasi od ust do ust, od glave do glave. In, kar se policije tiče, ne, seveda je to še več nadzora in še več, da jih izločimo. Ne? Ampak to ni rešitev na dolgi rok. Na dolgi rok so rešitve, kot jih je predstavil direktor Velov, v preventivi, v osveščanju, v tem, da bomo svojega prijatelja vzeli ključ, ko bo hotel pelati, da bomo to vsakič obsodili, da bo to ratalo v družbi popolnoma nesprejemljivo. Ne? Pa mogoče delam krivico, ampak na deželi se mi zdi, da je še vedno mogoče to še vedno kar dopustno, da se nekdo sede v vozilo, mogoče malo manj že v mestnih središčih, kjer je pa tudi razlog to, da so taksi in druga alternativna prevozna sredstva bolj dostopna. Ne? Mogoče je tudi ena stvar, da se vse posod nekako proba ali pa čim bolj zagotoviti ta alternativna prevozna sredstva takrat, ko nekdo nekaj spije. Bi pa še eno statistično stvar poudaril, ki sem jo prej pozabil. Ne? Policisti smo lansko leto pridržali 294 voznikov zaradi vožnje pod vplivom alkohola. Vemo, da lahko pridržimo voznika, ki ima v organizmu 1,1 promila alkohola. 5400krat smo pa odstopili od tega. Odstopili pa smo zato, ker je v zakonu določba, da Če ima voznik nek zagotovljen prevoz domov, če mu zasežemo motorno vozilo, če je v bistvu doma že skor, ne, da ga takrat pa ne smemo pridržati. Ne. In včasih preteklosti je bilo za vse te tudi pridržanje obvezno. To se pravi, če bi zdaj gledali, bi bilo čez 5000 pridržanih, kar je seveda mogoče malo hudo na prvi pogled, malo represivna država zgledamo, ampak je pa to neverjetna preventivna poteza. Ne? Vsako leto bi jih bilo manjno, ne? Ker bi se sigurno ljudje pogovarjali. Ampak se pravim, to je mogoče tudi ena od rešitev na tem represivnem področju, se pa jaz bolj zauzemam za taki pristop osveščanja, preventive, rekel bolj mehek pristop, ker se smo ljudje in zastopimo, da je to nevarno. Statistično smo više, mislim, v Evropi eden vodilnih po varnosti, ali imate mesto, mislim, na katerem mestu glede na druge evropske države smo Slovenija? Ja, v letu 2017 je Slovenija se uvrstila v prvo polovico držav. Države Evropske unije imajo pa najbolj varne ceste na svetu. Za letošnje leto moramo še počakati, ker morajo pač sporočiti vsi svoje podatke. Pa pričakujemo, da bomo ostali v tej prvi polovici in seveda naša želja in naši napori so, da bomo vedno boljši in da bomo se enkrat priključili najbolj varnim državam.